Slačilnica, Večerov podcast, v katerem Denis Bende Živčec odkriva neodkrito na slovenski družabni sceni. Dragi naši, lepo pozdravljeni v novi epizodi rahlo neurotičnega in zadnje čase precej razvpitega podcasta. Na tej točki pozdravljamo Marejo, hvala, da sta prišla. Moje ime je Denis Bende Živčec in vas vabim, da nas posledite na vseh možnih platformah od Spotify, Apple Podcasta, YouTube, večer.com, povsod smo. In danes sem malo vznemirjen, malo nostalgičen, kaj tremo, zakaj nekaj nas je toliko. V bistvu je okoli mene zdaj enih 5 tipov, kar me spomni na eno znano sliko z interneta, ampak ne bomo zdaj te Piper Perry momenta pogrevali, ne? Če nam tudi njo pozdravljamo. Jokera, ti se z mano in malce smo vas razdelili. Bojan, Jan, najprej vidva, dobrodošla v Slačilnici. Živijo, Denis, hvala. Kako dobro rokersko okolje smo vam ustvarili, pa šli smo pa božično pravljico vam zvali. Ne, zelo je. Alica v čudežni deželi, sreča Božič. Tudi jaz, in jaz sem Alica, očitno, ne. Play Denis, kaj je to? Tu nekje, ja. Mislim, ne vem, če se posreča, ampak dobro. Fanci, zadnje čase ste toliko v Mariboru, da se jaz sprašujem, ali se kdo od vas že preselil na Tezno, Borovo vas, Melje ali kaj takega. Zelo ste mariborčkasti postali. Ja, radi imamo to mesto drugač. Zelo veliko smo tukaj nastopali, se mi zdi, da procentualno gledano, kar se Slovenije tiče, smo definitivno v tistih najvišjih procentih. Tukaj se super počutimo, tako da smo zelo veseli, da smo bili tle. A je nekaj na Mariboru, kar imajo rock bandi zelo radi? Ker tudi ne vem, Štras je rekel, da obožujejo Maribor, da so v bistvu tukaj šele spoznali, da jim je zares uspelo, recimo, ko so imeli Špilno trgo Leona Štuklja, ki vas še čaka, ne? Ne vem, a je to neka korelacija? Ja, publika je navajena zelo glasno izražati navdušenje ali kontra navdušenje Mariboru. Pri nas se je ponavadi kar izkazalo za navdušenje. Glasni so, skratka. Misliš, da točimo preveč na špilih? Ne, očitno ravno dovolj. Ravno dovolj. Prihajate, to lahko zelo redko uporabim ta stavek, prihajate iz svoje evropske turneje, pravkar malo še dišite po tem mednarodnem vetru. Kako je bilo, ne, zdaj obdelali ste svoj, pravzaprav vzhod in sever, so še vsi fani tam? Bilo je neverjetno, v bistvu od Eurosonga, ki nas je nekako izstrelil v ta evropski svet, je minil že več kot 2 leti in ne moremo verjeti, da smo se odpravili že na eno, mislim, da 5., 6., 7. turnejo in da so ljudje kar še vedno tam in da še bolj na glas znajo odpeti vse komade in da so se naučili že 3. album, ki je vmes izšel. Tako da ena najlepših turnej do zdaj. Če ne najlepša za nas osebno. Koliko je njih čustev ste prinesli nazaj, predvidevam, da so srečanja z fani, ki, ne vem, verjetno se tudi fani vračajo na špile nazaj, ne? Absolutno. So skoraj že malo družinska srečanja, ne? A to je posebno doživetje? V bistvu, ja, z enimi fani imamo že kar neko tako osebno navezavo. Koliko se vidiš na dobesedno 100 koncertih, vsak koncert v prvi vrsti se vzpostavlja neka ta vez, čeprav se zares ne poznaš. Mislim, se mi zdi, da je pogosto imajo fani tako občutek, da nas poznajo, ker vejo toliko enih informacij o nas, ki jih dostikrat tudi mi ne vemo. Ampak ja, kje smo bili v Litvi ali nekje, ko je prišla do nas, ko smo podpisovali majice in CD in tako, prišla ena fanica, ki je rekla, da je bila dejansko od Eurovizije do zdaj na 100 koncertih. Wow. Do konca ture na 105, ja. 106. Ker jih je bilo pol še ene par, je bila do zdaj na 105, 104. In ko sem jaz rekel, thank you for always being there, mi je odgovorila za it is what it is, but no, it's out of control now, but it is what it is. To je že skoraj za kak rifan zrela. Veš, Sovjetska je pustila nekaj denarja v firmi vaši, ne? Neverjetno. Saj smo dali kakšno darilce tudi. Koliko ste naštudirali vse te severnjake, pa se vem, da beseda malo grobo zvoni, ampak severnjake, vzhodnjak je malo še bolj čudna beseda, ampak nismo isti, ne? Mi smo vseeno nekje na jugu Evrope, smo verjetno malo bolj mehki, pa čeravno Slovenci, morda nismo zmeraj zelo mehki. A ste se vi kdaj psihološko spustili v profile svojih fanov v teh delih Evrope? Meni je ena zelo zanimiva stvar, ki se nam je zgodila, in namreč, ko smo
v bistvu zelo kmalu po Eurosongu nastopali po Evropi, so se nam na odrih pogosto pridružili še kolegi iz Eurosonga, se pravi, če smo nastopali v Estoniji, se nam je pridružila Alika, ki je zastopala Estonijo, na Finskem Karija in tako naprej in tako naprej. In v teh severnih državah so bili v bistvu vsi zelo, zelo presenečeni nad tem, koliko so živahno fani odreagirali na nas. Zato, ker so rekli, da niso tega navajeni v resnici doma. Recimo, vem, da je v Estoniji Alika rekla, da še ni videla v resnici publike, ki bi tako odreagirala na izvajalca, zato, ker so navajeni biti mogoče nekoliko bolj zadržani ali nekaj. In jaz lahko rečem, da sem zelo vesel, da ne moramo narediti tega profila, ker so ljudje kar napaljeni od začetka do konca. Ste že prišla do odgovora, kaj jih toliko pali na vas? Jaz mislim, da je v bistvu to, da ne nastopamo, oziroma da pač naša glasba ni izvedena v jeziku, ki je njim domač oziroma ponotranjen, kar angleščina večini ljudi že je to neka eksotika in ta igra tega, da si se ti moral na nekaj pripraviti dodatno, da si moral iti tekst prevesti, pa potem šele razumeti, kaj govorimo in se potem učiti te besede nekako ponoviti, to je v bistvu mimika. Da je ta eksotika tega, da pač ti v resnici greš na koncert sebi in vsem okoli sebe pokazati, kaj si se naučil. To je en tak evrovizijski moment, tam si pojemo v čudnih jezikih. Ja. A vas ta evrovizijska čarovnija, nalepka, pravzaprav, a vas kaj obremenjuje? Ker seš, na neki točki lahko postaneš evrovizijski oboževalec in potem se izvajalec in potem se obsodiš na tematske zabave. To pa vi niste, ne? Ne nastopate zgolj na evrovizijskih eventih. Ja, ne. Veš kaj, to se zgodi večinoma izvajalcem, ki v resnici nimajo lih kataloga za sabo glasbenega. Nimajo niti nekega načina, da bi v živo izvajali svojo glasbo, se pravi so pač izvajalci, ki so v studiu dobili svoj evrovizijski komad narejen in potem imajo to USB matrico, ki jo lahko zdaj povsod da DJ v DJ predvajalnik ali kaj je in pač odpojo svoj komad, medtem ko pač mi izvajamo koncerte, kakor smo jih izvajali tudi pred Eurosongom. Tako da težko je replicirati živ organizem. Jan, obstaja kakšna država, kjer naraje nastopaš? Kjer se najbolj sprostiš, kjer se najbolj povežeš z občinstvom? Še poleg Slovenije. Poleg seveda. V bistvu, ne vem zakaj, ampak zelo mi je fajn v Litvi nastopati. Litva? Ti si čisto tej Litvi. Sploh ne vem zakaj. Tudi meni zelo ljuba država, recimo. Monika Ljute je čisto prevzela. Stari, ne vem, kaj je, ampak nekaj mi je na litvanščini pa na ljudeh, kar mi je ful všeč. Tako zveni kot ena vilinščina, ne? Ja, tako neka taka staroslovanska portugalščina ima. Je, ker imajo ž in č. To je ful dober opis. Zmeraj me je zanimalo, pa nikoli nisem bil z vami razen v Liverpoolu, ko pridete v Vilno, recimo nekaj je za nas tako, da bi rekel, greš v Peking, skoraj približno toliko smo povezani z Vilno. Koliko ste vi tam zvezde na ulici? Ker pri nas predvidevam, da ne živite več posebno normalno, v smislu izpred 10 let. Koliko vas tam, ne vem, na ulici prepoznavajo, objemajo, nadlegujejo ali kakorkoli? Ni to nekaj, kar bi se zgodilo zdaj, da bi rekel, da boš zagotovo na poti od, ne vem, hotela do trgovine, da te bo nekdo opazil. Ni taka gotovost. Se zgodi, definitivno se zgodi, ampak dajva reči, da imaš 12% možnost, da te bo nekdo spoznal. Ne, 8. Odvisno, koliko je dolg sprehod. Recimo, če hodaš 8 km, mogoče malo večje verjetnost pa. Imaš 8,8%. A ste imeli kdaj kak zanimivo srečanje, spontano z kakšno fenom, ki je v tujini na ulici? Jaz lahko sam povem eno izkušnjo, ki mi bo zavedno ostala definitivno v spominu, in to je, na eni turneji smo se vozili z avtobusom celo noč, zdaj me bojo fantje mogli popraviti iz Litve. Ne, iz Litve, ok, ti misliš eno drugo, vekiro. Iz Litve v Krakov ali v Vroclav. Recimo, da v Krakov, ampak mogoče je bil Vroclav, vse, ali pa Poznan. Vozili smo se 14 ur in jaz sem se zbudil, mislim, da okoli 9:30 zjutraj in šel v tisti spreden del avtobusa, kjer imamo pač tudi lounge v zgornjem delu avtobusa. Vidiš naprej, kot v britanskih avtobusih, ne? Se pravi, gledaš lahko na cesto,
In smo pač sedeli, bili so zbojeni že, ne vem, JC, en fant, ki je bil za nas predskupina na turneji, pa njegov videograf, mogoče sami trije celo. V glavnem in mi se vozimo in smo nekje kada bi rekel, pred Ljubljano v enih Domžalah. Recimo, tok stran od mesta. Zares nič, sivina, par blokcev in pač dolga, široka cesta. In mi se vozimo, pijem kavico, se vstavi avtobus na semaforju in ena in edina oseba, ki stoji, da bo šla čez cesto, punca z našim tote bagom. In jaz sem bil tako, Kaj še le ona? o moj bog, je to možno pač. Ko res na mesto duhov nobenega nismo videli, zjutraj, ne vem, kjer dan je bil delovni dan, verjetno torek, nikogar, enega človeka sem videl, eno punco z našim tote bagom. To je bilo pa tako, Ghost fenica, ne? noro. Tako in kot bi mignil, ne? Mine 10 let, skoraj 10 let. Niste vsi od začetka na tem avtobusu, ne? Na tem Joker Out avtobusu, ste pa dovolj dolgo skupaj, da se je vmes v bistvu zgodilo že celo življenje. Ja. A se še prepoznate? Ja. In vizualno, in karakterno. Se še spomnite sebe iz 50 let? Mislim, meni se zdi, da se je zgodilo to 3 leta nazaj. Ali pa 5. Ja. Čeprav vse pač, spremembe, ki jih vidimo drug na drugem in na sebi, so zelo postopne. Kot da če bi se zdaj videl, če bi lahko zdaj imel možnost videti sebe ali pa Bojana ali pa kogarkoli pač izpred 10 let nazaj, bi verjetno bili kar v bistvu enaki ljudje, ampak vsem pa smo precej odrasli. To bi bilo krbet, če ne bi. Ja. Kje vidiš najbolj, da si odrasel? Ker recimo jaz pri sebi vidim, da si zdaj recimo upam, kdaj reči ne, ali pa nekoga nekam poslati, recimo, ali pa kaj takega, kar mogoče, ne vem, pred 10-15 leti si ne bi upal, ne? Kje so te točke odraslosti, ki jih mogoče 10 let nazaj niste imeli? To, da si upaš reči ne, je kar ena stvar, ki se moraš naučiti, pa pride z leti, se strinjam s tabo. Jaz definitivno nikoli nisem znal prej reči ne in v enem momentu sem dobesedno vsak klic, ki me je nekdo hotel za karkoli, sem rekel ja. In to te najbolj skur na svetu, ne, ko delaš stvari, ki jih pač res ne želiš ali pa zares nimaš časa pa energije, zato ampak pač greš. Tako da ta ne je delka zadeva. Ampak jaz bi bolj rekel, da smo se tako razvili kreativno. Kot glasbeniki smo zrastali, neverjetno se mi zdi, da vsi ful so se razširile te neke korenine in interesa in znanja, potem krasni ljudje so nas obdali v tem času, tako da smo si res lepo ekipo zgradili, kar je zelo, zelo pomemben, ker band nas spet, seveda je pač srce, ampak telo, samo srce ne dela nič, ne rabiš še telo, pa ostale končine, pa organizme, tako da res smo uspeli na tak zelo organski način toliko krasno ekipo zgraditi okoli sebe, ki je z nami teh zadnjih recimo da 4-5 let aktivno omogočala to, da zadeva raste na en tak zelo normalen način, da ni nič prenapihnjeno, da ni ničesar preveč, ampak da pač zadeva teče tako, da smo lahko vsi še vedno normalni in da ne vem, da se imamo v bistvu danes veliko bolj radi, kot smo se imeli takrat. No, to se meni zdi najmočnejša stvar. Jan, si danes kaj bolj zagaman, kot si bil 10 let nazaj. A veš, ko govorimo o tem, reči ti ne, se postaviti zase, zagreniti kakšnemu organizatorju, mogoče malo življenje, ne, s kakšnim, ko veš, kaj si želiš, recimo, ne, v tej smeri mislim. Ja, pa mislim, da ne stopim prav doskrat v neko situacijo, ker bi hotel nekomu zagreniti življenje. Razen včeraj sem bil malo v tem. Ja, ampak to ni bilo, da hočeš, to tebi nekdo greni življenje. Ja, ne, se mi zdi, da kar... Kaj boče? Ne, kaj je bilo včeraj? Raj naj bi o tem. No, tu lahko poveš, ne. Ne, se mi zdi, da kar tako odraslo rešujemo probleme, tako da, kar pa je pač posledica 10 let skupnega življenja in odraščanja. Nobene dive v ekipi se še ni izkristaliziral, kdo, ki bi ga zvezdništvo malo preveč odneslo? To je najlepša stvar v bendu, ker se mi zdi, da je zelo normalno v vsem tem procesu vsake to kmet, kakšen diva moment. Mislim, vsakega ima. Vsakega ima, saj to je in v bistvu si
čisto vsak od nas ga kdaj doživi, pa čisto vsak od nas dobi tak lep šamar, da te pač vrne nazaj. Ampak diva momenti so zelo pomemben del tudi grajenja lastnega ega, samopodobe, tega, koliko verjameš v to, kaj delaš, tega, koliko dobro odigraš svoj del, ko snemaš v studiu. To so zelo močne stvari, a ne? Kako se postaviš, kako... A ne? Prej smo že omenili, pa preden se malo zdaj zamenjamo. Kaj pa to, ko očitno ne gremo na Eurovizijo? Ja. Mi aplaudiramo tej odločitvi. Povej. Ja, mi imamo neizmerno radi Eurovizijo, ali pa evo, da ne bom zdaj za vse govoril, ampak meni, da je tako, jaz ljubim Eurovizijo kot dogodek in pač Eurovizija je glasbeni festival, ki je že desetletja in desetletja nam daje, bi rekel, da vsaj za evropske standarde najbolj ekstravagantne nastope in marsikateri hit, ki ga lahko, ne vem, poješ ob 3 zjutraj iz polnega srca in si najbolj glamurozna verzija sebe in ne vem kaj, pač tak nek glasbeni božič se mi zdi, da je bil vedno zame. Ampak pač to, kar se zdaj dogaja, je pa nek totalno umešan politični drek, ki ne bi smel imeti žive veze z dogodkom, ampak si ga pač vodstvo, ki ima pod nadzorom to, si pač dovoli svoje interese toliko preplest v resnici z DNK-jem nekega dogodka, da dejansko, če se z DNK-jem preveč igraš, ga lahko res tudi pokvariš. Tako da jaz upam, da se ne bo DNK zapis Eurovizije spremenil zaradi tega, ampak če se bojo stvari odvijale tako kot se zelo preprosto lahko. Bo pa pač neka alternativa mogoče mogla nastati. Ker se je tudi samo vzdušje zelo spremenilo v zadnjih letih, zimo ne ful se ukvarjamo z enimi protesti, še hujšo varnostjo, tudi za cenzuro, ne, na zadnje. Ja, se mislim, da prav danes odločajo o tem, ali bo Izrael ostavili, ne. To bo zdaj objavljeno že po tej odločitvi, ampak kaj pa ta tvoj eurovizijski vibe trenutno, kakšna je tvoja mnenja okrog tega umika Slovenije? Mislim, upam, da v primeru, da katerakoli država, ki izvaja genocid nad komorkoli, sodeluje na Euroviziji, upam, da Slovenija pač ne bo. To je. Smo tu nekje, ja. Draga moja dvojica, zdaj smo pa malce premešali. Bojči, vrni se še v zadnji zasedbi, ker še malce bi se še na Finsko mi lahko vrnila na koncu, veš. Ampak, kdo se nam... Venna jo mečeš? Zdaj pa vun mečem.